Na gradu Zaprice je potekalo odprtje zanimive razstave Fosili iz okolice Kamnika, kjer so na enem mestu zbrani vsi fosili, ki so jih našli na širšem kamniškem območju. Eden od avtorjev razstave, mentor geološkega krožka iz osnovne šole Komenda Moste, je povedal. Namen te razstave je, da se predstavijo fosili Turniškega Gričeva oziroma okolice Kamnika, enkrat, enkrat v domačem kraju. In to nam je uspelo, čeprav se že dol časa okoli tega trudimo. Tako da je zdaj zahvaljujoč Tomažu Cukljatinu pa direktorci tega muzeja, nam je to zdaj uspelo. Recimo, katere primerke fosilov bi pa še posebej izpostavil, recimo, da so tudi redko so svetovne merilo? Ja, seveda bi predvsem izpostavil morskega konjička, ki je zdaj najstarejši morski konjiček na svet, pa kačjega pastirja, ki je sploh nova vrsta, ne? Imenuje se pa po Simonu Robiču. Torej, nimamo v Kamniku samo mamuta, ki je najbolj nekako znana, ampak imamo še druge, recimo, fosilje, ki so ravno tako pomembni. Morski konjiček je v bistvu sedaj bolj pomemben kot mamut. V svetovnem merilu mamut je pa le najbolj ohranjen kost je v evropskem merilu. Nam lahko predstavite, kdo je Simon Robič, po katerem se imenuje tudi eden izmed kačjih pastirjev, ki so ga najdli v Tuncah? Ja, Simon Robič je bil zbiralec v preteklem stoletju, ki je zbiral razne naravoslovne predmete, med njimi tudi fosile. Kačji pastir se imenuje po njem, je bil pa opisan in najden prav v Tuncah, našli so ga pa slovenski zbiralci.